Malince Mobil, projekt, skozi katerega bomo po celi Sloveniji podarili 100 tisoč palačink s čokoladno-lešnikovim namazom, zraven pa se bo lahko izbrali tudi brezplačno kavico po izbiri. Danes imamo otvoritev na Velenjskem jezeru na prireditvenem prostoru, vse ostale lokacije po Sloveniji pa najdete na www.malinca.si/mobil, pa se vidimo. Ej, to morate probati, to je boljši občutek, kot če greš na Hrvaško v svojo prikolico, noro. Mi se imamo fajn, palačinke pravijo, da so zelo dobre, kavice so dobre, teda pridite hiter, ker moramo 100 tisoč palačink pojesti. Ful dobre palačinke, ful panice imamo, ful žuramo, pa je lešniko namaz, je žlico, ne v palačinke, žlico, tak je dober. Otvoritev v Velenju uspela, zdaj pa skočimo v Ljubljano. Pristali smo v Ljubljani na Pogačarjem trgu, vse imamo pripravljeno, da začnemo se družiti, peč palačinke in podarjati mincine kavice. Mi se danes družimo v Ljubljani na Pogačarjevem trgu, sonček je, ful je folka, palačinke imamo, fulene pijače imamo in res je the best. Tole pa je naš palačinkomat Viktor, ki je uspekel 100 tisoč palačink in zato smo dodali tako zmagovalno ime Viktor. Malincine palačinke pa so iz pirine bele moke malincine, dodane še malo kokosovega olja, mleke, cjajčka, teda so take zdrave, vse sestavine so popolnoma slovenske, teda malo še pa bodo prve pečene. Palačinke so bile super z čokoladnim namazom, ki je meni res tako eden najboljših in še čin s top kavico. Evo, pri Malinca mobilu sem pojedel palačinko, pa še ene tri bom. Ekstra. Vzdušaj tukaj neverjetno, muska nabija na polno, kaj se to Malinca spomna, kje dobiš za 100 palačinke roza kavo. V malincinih palačinkah uporabljamo najboljša jajca in sicer tole je gospod iz podjetja Me, ki so nam podarili ta slovenska jajca. In mene zanima, zakaj ste se odločili sodelovati v našem projektu? Me Šentjur se odločila sodelovati v tem projektu zaradi tega, ker moramo osveščati, da je jajce zdravo živilo uporabno direktno samo kot kuhano ali pa v pripravi druge hrane. In zelo dober je, da jih seznanjate, da kombinirajo tudi z razno raznimi nadevi in da je to dober popoln obrok. Degustacijo v Ljubljani se počasi zaključujemo, vas pa vabim, da se nam pridružite na kateri koli drugi lokaciji, na kateri bomo in jo najdete na malinca.si/mobil in prijete na brezplačne palačinke in kavico. Jaz sem si izbrala palačinko s čokoladno-lešnikovim namazom, ki je mimo grede moj daleč najljubši čokoladni namaz in itak, da je tale palačinkica super sladka. Kako se vam zdijo palačinke? Ej, ful so dobre. Tako itak ti vaši namazi zmagajo. Jaz sem sicer bolj fan čokolade, Liam pa David pa Rašido domasla. Tako da, evo, direkt za tebe. Ja. Palačinkico sem že pojedla, zdaj imam pa še svojo kavico pink latte, tak da uživam. Kako so se ti zdele palačinke? O, ful dobro, jaz obožujem palačinke in glih včeraj sem jih jedla s čokoladno-lešnikovim namazom, ampak nikoli ni preveč. Jaz sem si izbrala palačinko z čokoladnim namazom, Kala in Twix, da sta pa dobila palačinko z rašidovim namazom.